Srečko, za nami je torej, za vami je torej debi na svetovnem prvenstvu. Zmaga Špancev 3-1, rezultatsko se vidi prepričljivo, ampak če gremo skozi potek tekme, bi lahko bilo tudi drugače. Ampak najprej prva ocena. Ja, no. Prva ocena je takšna, kot ste že sam povedal. Tekmo smo zgubili, rezultat je pač takšen, kot je. Fantom nimam očitati kaj, da so po moje še več od maksimuma, še več so dali, kakor so dejansko imeli v sebi. Določene stvari nam niso šle na roko, tako da poraz, kaj ćemo, imamo še dve tekme in potem bo ta ciklus svetovnega prvenstva končan. V prvem polčasu je vaše moštvo stalo izjemno dobro na igrišču, kontrolirali ste vse skupaj, prigrali ste tudi lepše priložnosti pred golom Casillasa. Gola nismo dali in potem smo ga dobili. Je bil pa to trenutek, edini trenutek v prvih 45 minutah dekoncentracije naše ožje obrambe. Ja, jaz sem bil prav jezen na koncu prvega polčasa, ker praktično 5 minut mogoče do konca prvega polčasa, da smo se postavili v eno zono, kjer noben in noben ga čuva več in potem se zgodi ta gol, ki je tekmo postavil tudi na nek način čist na glavo pol. Jaz pravim, še enkrat se bom ponovil, tle tudi taktično Španci nas niso čist nas presenetili, mogoče smo mi še bolj njih, sigurno pa, da bi mi lahko še v določenih pogledih bi lahko bili še bolj agresivni, bolj... Kaj ste zahtevali od igralcev v odmoru, v sočilnici? Ma, da igrajo še več, ker tudi prvi počas, s tem, da smo kontrolirali situacijo, smo dosti žog, smo brcnan čist nekontrolirano, kjer ni bilo nobenega našega, tako da bi več bi lahko še žogo zadržali. Več bi lahko igrali, določeni igralci v fazi napada niso storili praktično nič, tako da je še makalo, ampak kljub temu mi je žal, se pravim, lih zaradi tega, ker te Španci za mene so bili premagljivi, zdaj pa mogoče nam je zmanjkalo tam malo moči, da bi jih dejansko še da bi lahko kaj naredili kaj malo več. Glavna tema po tej tekmi je zanesljivo, če ne ena iz glavnih tem, pa mogoče celo glavna tema, Mohamed Guezas, ko je Cimerotić šel v prodor po sredini, kako ste vi videli to situacijo, je po vaše blato 11 metrovka, ne moremo se izgovarjati na sodnika vendar? Ne bom, lejte, jaz sem že zmeri sem povedal, da bodimo veseli, da smo na svetovnem prvenstvu, obstaja neka hierarhija, obstaja kakor v privatnem življenju, tako tudi potem v športu, sigurno. Mislite tudi na favorizirane, tradicionalno močnejših reprezentanci? Zakaj to ne reči temu in tudi to je neka realnost, zakaj ne reči Bobu Bob. To je tako praktično, vse Slovenija na koncu ni več kot toliko, da smo neka nogometna egzotika, več kot toliko pa ne pomenimo in potem je tudi normalno, da določene situacije na samih tekmah bojo sojene tudi v korist nasprotnikov ali pa ne. Tako da govorimo o čistih sodniških presojah, tako da sam je pa res, kako je hiter nam pokazal simuliranje, tako je njim hiter dal penalne, tako da... Prav neverjetno in prav neznosno je izgledalo, kako ni mogel dosoditi 11 metrovke po prekršku nad Ačimovićem, kjer pa lahko rečemo, da je šlo za prekršek čist kot soza. Dobro. To so zdaj spet je sodniška ocena, spet lahko ga kritiziramo, ne, rezultat je 3-1 in... Ste izmenjali kakšne besede s sodnikom po tekmi? Ma ne, se ne splača, ker bilo kaj še rečeš, pa bož bi bil verjetno še kaznovan, tako da... In v nemilosti na naslednjih tekmah? Pa dobro, ma ne, jaz sem že rekel prej, jaz nimam nobenih megalomanskih ciljev, to je naša realnost, tudi med drugim... Imamo še dve tekme, bomo poskušali odigrati na takšen način, kot smo danes. Potem, če bo sreča naklonjena dobro, če ne, sem že rekel, ta mesec ciklus svetovnega prvenstva konča in pol sledi nadaljevanje. Tudi z enako začetno enajsterico, Cimerotić pa Ačimović sta, potem, ko sta prišla na igrišče, povzročila kar veliko težav, potem je po eni izmed njunih akcij tudi padel gol. Boste kaj spreminjali pri začetni enajsterici proti Južni Afriki? Dobro, težko je zdaj v tem trenutku sigurno govoriti. Južna Afrika igra nek specifičen nogomet, ker izredno prebijajo po boki, tako da se bom zdaj v naslednjih dneh po svetu
po svetu pripravi tekme proti Južni Afriki, tako da bomo videli, kakšna postava bo. Mislim, da je Galič poškodovan. Ja, videli smo, v končnici se je držal za nogo. Nisem imel več pravice menjave, tako da se je stisnil zobe do konca. Bomo videli, kako bo on. Bomo videli tudi, kako bojo drugi fantje, ker sigurno, da bi rabil še malo sape več, kukar jo pa dejansko imamo. Se lahko ta kondicijska fizična slika popravi zdaj v teku prvenstva? Ma ne, kar imamo, tako da bilo kaj tukaj popravljati se ne da. Taki kot smo, bomo poskušali odigrati tudi naslednje dve tekme. Ne glede na rezultat, so fantje dali danes maksimum, to je za mene bistvo, tako da pač poraz je pa poraz. Če še enkrat pogledamo za vrate vaše slačilnice, je kaj takega, kar lahko v javnosti poveste, kaj ste dejali fantom zdaj na koncu? Ne bi to, bo pa sigurno, bomo v prihodnjih dneh povedali tudi, kaj se je dogajalo v naši slačilnici po tekmi. Še nekaj kalkulacije, ker tudi občinstvo, navijači Slovenije imajo to radi. Ko sta Paragvaj in Južna Afrika remizirala 2-2, so vsi rekli, če nam spodrsne proti Špancem, se lahko rešujemo proti Južni Afričanom in Paragvaju. Vemo, da sta to reprezentanci, proti katerim Slovenija ne more zlahka iskati rešitve, ampak vendarle, tisti rezultat nekako igra na naš račun, ko imamo danes poraz. Glejte, težko bi bilo kakšne kalkulacije delati. Vsaka tekma je zgodba za sebe. Mogoče za mene je bila celo lažja tekma danes proti Španiji, kot bo proti Južni Afriki, ker bomo igrali podnevi, ker bo temperatura še višja, vlažnost višja, kondicijsko lih nismo najboljši, bi bili lahko boljši, ampak je pač tako. Obstaja objektivni in subjektivni tudi razlogi, zakaj je temu tako in pač bomo videli. Jaz si ne postavljam rezultatskih ciljev, ker vidite, kaj se dogaja. Nogomet je takšen, ti imaš neke šanse, oni iz ene šanse dajo. To je kvaliteta, temu se pravi kvaliteta, tako da na koncu koncev je Španija tudi na nek način zdaj post festum zasluženo zmagala, ker so pač dali tri gole, kva bi lahko bilo, to pa... Če ne bi dali prvega, ne bi prišli niti do treh, ne? Ja, seveda. Tako je, dobro. Srečko Katanec, hvala lepa za danes. Želimo vam mirno pripravo na naslednjo tekmo. V drugem krogu igrate, kot smo že rekli, z Južno Afriko in seveda čim manj poškodb in... Bolje bi bilo, da vas od viška boli glava, ampak tu je že poškodovan prvi igralec Galič. Upam, da boste lahko dobro sestavili kljub vsemu enajsterico za Južnoafričane. Hvala lepa še enkrat za danes. Prosim. Toliko torej iz studija v Guangzhouju, spoštovane gledalke in gledalci. Lepo vas pozdravljam torej v uvodni tekmi slovenske reprezentance. Poraz, žal, a gremo v nove bitke. Lep pozdrav v Slovenijo.